Zelo sem zadovoljen, da smo to tekmo dobro odigrali, ker ta tekma ni se lahka proti drugoligašem, ki je zaprt, ki je motiviran, bolj kot prvoligaš sigurno, ampak smo mi nastopili zelo strezno glavo in pametno odigrali, dosegli smo gol v pravih momentih. Na igrišču, ki ni bilo prav v redu, tako da ni bilo lahko igrati. Vendar bi pohvalil fanta in čestitev za dober nastop. Lejte, bom videli, gremo naprej, treba dvigniti se situacijo, to je že ena pozitivna zmaga danes in s takimi tekmami tudi kasneje se moramo dvigati. Zdaj imamo Maribor, normalno, da je nasprotnik favorit, vendar moramo iti s ciljem, da ga premagamo. No dobro, nekaj bomo provali, kaj zameniti.